Otroška varnostna olimpijada je projekt Policijske uprave Maribor, pri katerem osnovnošolci, četrti razredi, pokažejo svoja znanja o varnosti ter spretnosti. Letos je tako potekala že 11. otroška varnostna olimpijada, na kateri se je pomerilo kar 115 ekip iz 75 osnovnih šol z območja Policijske uprave Maribor. Tekmovanje obsega 4 igre. Prva igra je tekmovanje oziroma poznavanje pravil o varnosti z vseh področjih. Skupaj smo to igro vpeljali v smisel igre Človek ne jezi se. In bo ena, tudi repica in vprašanje številka 44. Pravima takole, ali se lahko na kolesu z motorjem na skuterju prevažajo 3 osebe ali več? Ali se lahko na skuterju vozijo 3 ali več oseb? Kdo odgovarja? V otrokom tekmovanje veliko pomeni, dokazuje tudi njihovo znanje. Odgovorili so namreč na prav vsako zastavljeno vprašanje. Učili smo se vsak pri vsake ure, še posebej bilo razredne. Pa na avtobusu. 3, 4, zdaj. Druga igra je sestavljanje logotipov služb, ki skrbijo za javno varnost. Sledilo je tekmovanje učencev v spretnostni vožnji s kolesom in spoznavanjem pravil v cestnem prometu. Četrta igra pa je bila posvečena požarni varnosti. Mislim, da otrokom ta prireditev kar veliko pomeni. Prva zmaga je bila že uvrstitev na to tekmovanje. Danes prvo tekmovanje smo imeli v osnovni šoli Majšper, takrat smo osvojili drugo mesto in so zelo ponosni, da so se uvrstili na današnjo tekmovanje in mislim, da jim pomeni veliko in tudi želja je čim boljši uspeh. Kako pa se pripravljate na šoli na prireditev? Ja, pripravljali smo se tako, da smo kar nekaj ur porabili za učenje, da smo se teoretično učili, potem pa tudi nekaj praktičnega smo vadili, istočasno pa se tudi pripravljajo, ko je ta generacija opravila v letošnjem letu izpit za kolo, tako da jim tudi to pomeni kar veliko. Ja, vsebine so kar življenjske, korisne iz vsega področja, od prve pomoči do civilne zaščite, požarne varnosti, te prometne varnosti, kar je zelo pomembno in tudi koristno za takšno generacijo. No, kak se ti zdi? Že tako živahno prireditev so popestrili še predstavniki javnih služb, ki skrbijo za varnost. Otroke so obiskali vojaki, pa gasilci, reševalci, civilna zaščita in seveda policisti. Med njimi pa konjeniki, policisti, motoristi in vodniki službenih psov. Dona, psička, Vajmaranka, pasme Vajmaranc je za iskanje vrednih drog. Delgi šar zraven, ta hogar je pa namenjen tudi za iskanje ljudi. Predstavniki finančne uprave pa so se predstavili s primerki zaseženih zaščitenih živalskih in rastlinskih vrst. Tole je tako. Kaj bi bilo to? To so pa zobje od ene velike živali. Mamo! Ne, živi ta žival, živi v Afriki, v največji reki Afriški. Slon! V reki, največji reki, v reki Nil. Podvodni konj, tako je, nilski konj. To predstavlja bo del našega dela na našem letališču. S seboj smo prinesli razne primerke od volka, medveda, koral, školk, torbic, praktično vse zasege, ki smo jih naredili v zadnjem času. Iz česa je pa to? Slonovega okla. Tako, iz slonovega okla delajo svečni, ki so naredili. In če ljudje tega ne bi kupovali, potem tudi slone ne bi lovci lovili, pa pobijali. Največ navdušenja pa je bilo ob še zadnjem presenečenju
obisku vrhunskih športnikov, zaposlenih v vojski in policiji.